No, da tam nekih 10 minut se mi zdi, kot da so vas nekako vlekli v eno past, postavili so se na svojo stran in potem šli kontre, njihova igra, vaše individualne napake, se je zdelo tako, tako tudi na igrišču? Ja, mislim, da vi ste rekli 10 minut, jaz bi pa kar rekel, da je bilo to nekih 20-25 minut. Mislim, da so nas zelo dobro analizirali, pustili so nam enostavno veliko prostora, da igramo in dokler mi nismo spustili žogo, smo imeli velike probleme. Po tej 20-25 minuti smo začeli igrati, ker imamo ogromno kvalitete in mislim, da bi tako mogli naprej biti. In smo spustili žogo lepo na tla, imeli smo dve smrtni priložnosti, ki nažalost nismo zadeli. Če bi tukaj zadeli, verjamem, da bi se tekma obrnila na našo stran, ampak kar ste rekli, mislim, da je bilo preveč teh 20 minut pustiti kar tako, ker to je borba za evropsko prvenstvo, ni to neka prijateljska tekma in 20 minut je preveč. Mislim, da smo tudi teh 20 minut slabo ostali tudi v fazi obrambe, nič ni šlo tako, kar treba, potem pa pač, ko smo se malo postavili sebe, med sabo malo pogovorili, kako moramo stati na igrišču, je, mislim, da Slovenija izgledala res dobro do konca tekme. Nažalost, kljub velikim priložnostim pač smo zgubili in gremo naprej, ni še nič konc, to je šele tretja tekma, imamo zdaj doma težko tekmo, ampak igramo doma pred našimi navijači in če to tekmo zmagamo, je še zmeru vse v naših rokah. Vi ste seveda profesionalni nogometaš, več takih izkušenj imate z zmagami in porazi, ampak ta se mi zdi, da ne vem, vsaj jaz osebno ne morem znebiti občutka, da boli, ker Finci v nobenem primeru niso boljši. Ja, jaz se strinjam, mene res boli. Mislim, ne samo mene, cela ekipa, zdaj smo se pogovarjali v garderobi. Mislim, da tudi dolg časa, če pozamo teh 20 minut, nismo igrali tako dober. Res da je, da smo imeli rezultate, ampak kar se tiče igre, smo danes res pokazali dobre stvari, ampak nogomet se igra za zmage, brez tega ne moreš iti na Euro in mislim, da ta poraz zelo boli, ampak ga moramo čim prej pozabiti. Kako bi rekel, pač oni so imeli dve priložnosti, dva gola, imajo tri pike v žepu in zdaj doma čakajo San Marino, verjetno bojo tudi to zmagali, ampak mi moramo gledati sebe in kakor sem rekel, če bomo mi zmagali Dansko, kljub temu tudi po tej tekmi ni še nič konec. Kaj je bil plan po izgubljenem prvem polčasu? Zdaj, lahko bi hitro padel gol, kot v Kazahstanu, tokrat se ni šlo, potem pa enostavno ni bilo prave. Ja, enostavno, danes nič ni šlo na našo stran. Mogoče prejšnje tekme smo zabijali neke eurogole iz težkih pozicij, danes pa iz enostavnih pozicij enostavno nismo dali gol. Pač nekaj ni šlo na našo stran, mogoče tudi to, zaradi tega, ker smo prvih 20 minut vse duele izgubili, vse druge žoge so bile njihove. V napadu nismo vedeli, kako kaj moramo delati in nogomet ti to vrne. Zdaj pa mi smo lahko veseli s tem, pač kar smo pokazali pol, da smo se vrnili nazaj v igro in kljub rezultatu 1-0 smo imeli veliko priložnost, da bi obrnili igro v našo korist, ampak to je nogomet in kakor sem rekel, ni še nič konec, ampak se moramo zavedati, pač, da pomembne točke smo spustili. In ne smemo več pač to delati, kar se tiče enostavnih napak. No, tekmo lahko zgubiš, ampak to je borba za evropsko prvenstvo in če nas izigrajo, ni nobenega problema, ampak napake se dogajajo in moramo to spraviti na minimum. Zakaj misliš, da se zgodi takih 20 minut ali pa recimo pol časa na tekmi, ki ste jo tako nestrpno pričakovali, ki ste se jo skužili? Verjetno, če bi igral, pa da jaz vas to vprašam, mislim, da ne bi imel odgovora, ampak težko je povedati, kaj je razlog k temu, ampak enostavno, mi moramo prevzeti krivico nase, to se ne sme dogajati in moramo pač to odkrito povedati in sploh pa zaradi tega, ker mislim, da imamo dobro ozračje okrog nas in da smo še zmer v dobri poziciji za Euro in ne smemo to kar tako spuščati, kot smo danes. Danska, danes so imeli Finci izjemno prednost, to sjajno kuliso, pričakujete nekaj podobnega od slovenskih navijačev? Ja, seveda. Mislim, iskreno povedano, stadion je bil poln, ampak nismo čutili neko atmosfero na igrišču. Mislim, da ko bojo prišli nam domov, da bojo začutili, kaj je atmosfera, tako da se veselimo vsi igrati pred polnimi Stožicami. Cilj zmaga, zdaj še to bolj odločno proti Danski? Ja, seveda, da je cilj zmaga, ampak sigurno ne bomo šli brez glavo v napad.
vemo, da je Danska vrhunska reprezentanca, ampak kakor danes smo šli na zmago, se ni, to ni zgodilo in gremo naprej, ampak seveda, da bo naš cilj zmaga. Ker ste imeli zdaj veliko časa za to pripravo na tekmo s Finsko, zdaj pa danes pot, verjetno slab spanec, ja. Potem že vedno je težko spati po porazu. Zdaj nas čaka še pot domov, ampak jutro bomo vse naredili, pa v nedeljo, da se regeneriramo dobro. Vsi vemo, kaj nas čaka v ponedeljek in sploh ne smemo razmišljati, kdo je zmatran, kdo ni, polne Stožice in moramo se boriti za ta narod doma, za nas, če hočemo seveda iti na Euro, druge ni. Jan Oblak je bil velikrat tisti, ki je prišel po porazih med takle nastope, mediji ste vi prevzeli nekako to vlogo, čutite, da ste eden tistih, ki lahko potegne na tak način? Ja, jaz, kako bi rekel, mislim, rad vedno povem pač iskreno, kolikor je, ko smo dobri, povemo dober, pa ni dober, se mora povedati, tako smo tu zdaj navajeni iz vaših strani in mislim, da v zadnjem času imamo odlično komunikacijo in mislim, da pač tako mora biti in moramo tudi spoštovati, kako bi rekel, narod, vas in ne se lagati, pač povejati vse v faco, tako kot je. In mislim, da pač seveda, da je Oblak je tukaj in vedno bo bil pač glavna vloga, kar se tiče tega, mi ostali, kakor sem rekel, že prej imamo več kapetanov v ekipi in to je to, ko njega nismo ostali tukaj. Ne. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa.